Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars, ars humana, humana, ars humana. Dobar dan, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci. Lepo pozdravljeni o poslušanju skupne oddaje programa Ars Radia Slovenija, slovenskega programa Radia Trst A in slovenskega sporeda v RF-u Celovcu. Danes o temi tri kraljevski koledniki. Gost v Ljubljani je Ivan Boškin, koordinator Števrijanskih treh kraljev in študent v slovenski prestolnici. V Trstu pozdravljam etnologinjo Martino Pikorustija, ki znanstveno vodi Slovenski narodopisni inštitut Urban Jarnik. Ob meni v deželnem studiju v RF-u Celovcu pa sta Oswald Erat, vodja cerkvenega zbora Vukva v Kanalski dolini, in Joke Logar, predsednik katoliškega posvetnega društva KPD Drava v Žvabiku in član okteta Suha. Miha Pasterk pa želim prijetno poslušanje. Naj za pojasnilo povem, kako v članku Tri kraljevsko koledovanje v pripombi pojasnuje etnologinja Uši Serejnik iz Slovenskega narodopisnega inštituta Urban Jarnik o tri kraljevskem koledovanju, kaledvanju ali kaledepeti, da se tri kraljevsko akcijo, ki jo je sprožil salezijanski duhovnik Janez Rovan leta 1946 in jo od leta 1954 organizira katoliška mladina, ta šega ni povezana. Pobuda naj bo torej izhodišče na poti do razširitve obzori z narodopisnim izročilom. Slišali bomo, kako le to živi na Koroškem, pri Rojakih, na Primorskem in pa v Kanalski dolini. Gre za dneve, ko bodo hodili od hiše do hiše in nabirali darove, v primeru Koroške za tri kraljevsko petje za pravičen svet, drugot za kaj drugega. Pa kličem Ivana Boškina iz skupine Števrijanskih treh kraljev, kako se kot koordinator Ivan Boškin pripravljate na letošnje tri kraljevsko koledovanje ali petje? Ja, dober dan, pozdravljam še jaz vse poslušalce in poslušalke. Navadno letos, kot vsako leto, imamo navadno dva sestanka. Recimo prvi je tisti važnejši, kjer se zmenimo recimo, kdo bo sploh prisoten 5. in 6. januarja. Mi sicer koledujemo dva dni, ta ravno zaradi tega, ker so se ponavadi 5. januarja obiščemo še te družine oziroma sovaščane, ki so se preselili v bližnjo okolico, in 6. pa je ta glavni del, torej obiščemo vse domačije v naši vasi in je zatorej potrebno več kraljev, to se pravi dve skupini, ker je večje območje, in se torej menimo, kdo bo prisoten in se porazdelimo po skupinah. Na to še moramo seveda pregledati, če imamo vse potrebno za koledovanje, to se pravi kadilnice, s katerimi blagoslovimo domove, in krede, s katerimi napišemo na vhodna vrata navadno, popravimo letnico, napis sledi najprej stoletje, torej 20, na to še Gašper Miha Boltežar in na koncu zaključimo s letom, torej letos bomo 23 spremenili v 24. Pa bi sedaj pogledali sprva v Kanalsko dolino. Kulturno-virski list Dom objavlja januar leta 2016 člane koledovanje sveti treh kraljev je v slovenščini močno ukrnjeno v Vukvah in Žabnicah. Pa to, gospod Oswald Erat, še velja o ukoreninjeni slovenščini v Vukvah in Žabnicah v povezavi s koledovanjem svetih treh kraljev? Ja, to še velja pri nas v Kanalski dolini oziroma v Vukvah in pa v Žabnicah, pa še 6. januarja hodijo sveti treh kralji po hišah in voščijo novo leto. Joke Logar, predsednik katoliškega posvetnega društva KPD Drava v Žvabiku, ste tudi član okteta Suha. Gledamo na 70 let edinstvene pobude, pa se Joke Logar ljudje v vaši fari, v občini,
tudi zavedajo, da so prepričali svojim zgledom. Jo, jaz ne vem, koliko se naši farani tega zavedajo zdaj v celoti, ampak da je tri kraljevske akcije pravzaprav imela svoje prvine in svoje začetke prav v našem kraju, v naši žabeški fari, to je pravzaprav postalo obče znano šele pred dobrimi 10 leti. Leta 2014 je moja sestra Rozina Kac-Logar, žena nekdanjega predsednika in pa novinarka največjega koroškega nemškega časopisa, dobila nalog, da kaj napiše, da napiše en obširnejši članek o tri kraljevske akciji. In ko je potem rešerširala, je pa v Nemčiji naletela na nek članek, kjer je bil omenjen gospod Rovan, ki je leta 1946 že izvedel prvo tako koledovanje v prid tretjemu svetu. In mislim, da je to spoznanje bilo ključno za to, kar se je potem dogajalo pri nas. Kaj bi za uvod o povedanem dodali kot etnologinja, ki znanstveno vodi Slovenski narodopisni inštitut Urbanjanik, Martina Piko Rustija? Jaz bi kar navezala na Jokija Logarja in tudi omenila, da ni bilo obče znano, da je gospod Rovan bil pobudnik te akcije. Smo pa se tega zavedali pri skautih, kajti gospod Rovan je bil tudi ustanovitelj skautov in tam je bila ta njegova pobuda znana in o tem smo pri skautih tudi govorili. Gospoda Rovana se spominjam, ker je bil tudi moj veroučitelj. Bil je izvrsten veroučitelj, ki je znal pritegniti mladino in je tudi spodbujal mladino, da je z navdušenjem sodelovala. Sama sem tudi pela pri treh kraljih v Klibrški fari in spominjam se, da smo takrat peli novoletno pesem, čakali smo novega leta dan. To se pravi, da smo segli v zakladnico starodavnih koledniških pesmi. Na začetku je že bilo omenjeno, da imamo dve vrsti koledovanj in sicer koledovanje oziroma trikraljevsko akcijo, ki jo organizira katoliška mladina za nabiranje denarja za misijone. Ob tem pa obstajajo še stari koledniški običaji, predvsem na zili, ki niso povezani s to akcijo, kjer pa hodijo odrasli koledniki samo na predvečer svetih treh kraljev od hiše do hiše in koledujejo. Lejko Milisavljevič je v skoščenki k koledniškim pesmim, ki smo jo izdali leta 1999, napisal, da so prej kralji peli za svoj lasten tošen, za svoj lasten žakl in da se je potem to korenito spremenilo, ko je to začela organizirati cerkev. V ozoru pa je tudi, da je z glasbenega vidika prišlo do sprememb in sicer tri kraljevske skupine danes poje tudi sodobne pesmi, umetne pesmi, medtem ko koledniki, ki izvajajo še stare običaje, pojejo vsako leto eno in isto pesem. Na Univerzi v Celovcu je na povabilo Inštituta za slavistiko novembra predavala slavistka, etnologinja, dialektologinja Herta Maura Lausega o vlogi ljudske pesmi v koroško-slovenskem obrednem življenju. Med drugim o trikraljevskem koledvanju, torej Kaledi, kako je zapisala zgodovinarjem Petrom Bisflekarjem in pa etnologinjo Martino Piko Rustija je Herta Maura Lausega izdala med drugim podariti zbornik Spreminjanje šek, identiteta, folklora, komercializm. Znanstvena vodja Slovenskega narodopisnega inštituta Urbanjanik Martina Piko Rustija nam je nekako že namignila smer svojih razmišljanj, bo torej ponazorila tri kraljevske kolednike v narodopisnem izročilu. Tri kralje pa omenjamo povezavi z Goščenko koledovanje na Koroškem. Na te je 42 kolednic, ki jih je Lejko Milosavljevič večinoma posnel v živo, razvrščene pa so po koledarskem letu med njimi tudi tri kraljevske.
V svojem slavinem govoru ste Martina Piko-Ruste o podelitvi Tišlove nagrade Milke Kregl poudarili naslednje, citiram, ko je Lajko Milisavljevič pripravljal zgoščenko o koledovanjih na Koroškem, je Milka Kregl opozorila na posebno otroško trikraljevsko koledovanje v Zahumcu in bližnjih vasih, ki ga spremljajo perte, torej otroci oblečeni v kožuhe. Posebnost v Zahumcu pa je še, citiram, koledovanje otrok za v nebohod. Torej, Martina Piko-Rustja je običaj trikraljevskega petja ena od mnogih podob koledovanja na Koroškem. Lajko Milisavljevič je kot kolednice označil vse tiste pesmi, ki jih pojejo pri obhodih otrok ali pa odraslih skupin, kjer pri hišah voščijo za dobre namene oziroma želijo srečno in zdravo novo leto oziroma tudi srečno setev ali pa srečo v družini. Tako je razvrstil kolednice po koledarskem letu in začel je z jurjevanjem, to je hranjenje predvsem v zgornjem rožju. To šego izvajajo otroci, ki poznajo še danes slovenske verze in jih tudi ohranjajo. Potem sledijo Florjanove pesmi, ki so razširjene predvsem v spodnjem rožju in v spodnji podjuni. Teh Florjanovih pesmi oziroma tega koledovanja je poleg trih kraljevskih pesmi največ. Sledi nebovhodna kolednica, ki je znana samo v Zahomcu, v Drevljah in Gorjanah. Tam hodijo otroci od hiše do hiše in kričijo oziroma vpijejo sjejte, sjejte, da bo žito gratovo. In gospodinja na to se je oziroma trosi denar in pa sladkorje. Med koledovanja je Lajko Milisavljevič uvrstil tudi tepežnice, to se pravi šapanje, kot pa imamo v rožu in na zili, in pa otepanje, kot to imenujemo v podjuni. Otroci hodijo na dan nedolžnih otrok od hiše do hiše in šapajo, otepajo odrasle, pri tem pa jim poznajo tudi oziroma rečejo tudi slovenske verze. Lajko Milisavljevič je te verze posnel v vseh treh dolinah, kajti ti verzi so v različnih narečjih in seveda je dobro, da bi te verze tudi ohranili, da bi starši te verze posredovali tudi otrokom, da bi otroci šapali v slovenskem jeziku ali pa v slovenskem in nemškem jeziku. Zelo zanimivi so ti verzi na zili, ki so zelo podobni tistim verzom, ki jih poznajo v Kanalski dolini. Po tem koledovanju na zgoščenki sledijo novoletne pesmi. Novoletne kolednice poznajo še v selah oziroma tam pri maši na novo leto zapojejo posebno koledniško, novoletno koledniško pesem. Tudi na Radišah je znana posebna novoletna kolednica, katere prvo kitico najdemo že v tinski rokopisni pesmarici iz leta 1839, kar pomeni, da je zelo stara pesem, ki jo danes poje Slovensko kulturno društvo na Radišah. Na to sledijo tri kraljevske kolednice. Lajko je dokumentiral predvsem tiste kolednice, ki jih pojejo pri obhodih, ki zdaj niso organizirani strani katoliške mladine. Ti obhodi treh kraljev so znani predvsem na zilje, kjer imajo čisto posebno koledovanje s scenskim prikazom. Tam kralji hodijo po izbi, pokleknejo, prekrižejo sable, da naredijo zvezdo. Pri tem pa pravzaprav še v večini primerov ohranjajo slovensko pesem, kajti v slovenski pesmi pojejo trije kralji poklekvali, trije kralji darovali in pravzaprav je ta pesem osnova, da lahko izvedejo ta obred in zato se je tudi ta pesem še ohranila. Predvsem pa to koledovanje ni tako javno, kot pa znamenito zilsko štehvanje, je bolj intimno in je pravzaprav stvar vaške skupnosti. Tudi vi, Martina Piko-Rustja, razlikujete, na kar smo opozorili, čisto na začetku, ko sem spomnil objavo pojasnila
vaše sodelavke, etnologinje Uši Serenik iz Slovenskega narodopisnega inštituta Urban Jarnik o trikraljevskem koledovanju, kaledovanju ali pa kaledo peti, namreč, da trikraljevsko koledovanje, ki ga prirejajo vaške konte na predvečer svetih treh kraljev 5. januarja, to je svojevrstno doživetje, ampak v pripombi, da s trikraljevsko akcijo še ga ni povezana, se pravi, moramo biti pozorni, razlikovati. Ja, zanimivo je, da je tako kot na Suhi to trikraljevsko pesem Zilje na Radiše prinesel župnik Jank leta 1932 in tam to koledovanje, zilsko koledovanje izvajajo domačini. Zanimivo je tudi, da tam že lahko sodeluje tudi ženske, kajti ponavadi koledujejo moški. In ti trije kralji s to starodavno pesmijo in pa tudi s tem starodavnim obredom pa že zbirajo za misijonske namene. Medtem, ko na Zilji pravzaprav to poteka znotraj vaške skupnosti in je del vaškega dogajanja. Da se ne bomo zadrževali izključno na Koroškem, predlagam, prisluhnimo sobesedniku gostu v Ljubljani Ivanu Boškinu. Na spletu med drugim berem tradicija koledovanja svetih treh kraljev trenutno ne pripada nobenemu društvu ali organizaciji, temveč se prepoznava kot kulturna dediščina celotne števerjanske baške skupnosti. Ivan Boškin, ki ste koordinator števerjanskih treh kraljev, pravite, da ste naslednik te dolge tradicije. Recimo, mi v Števerjanu nimamo nobenega društva, pod katerim sveti trije kralji delujejo, ker je to dolga tradicija, zdaj točnega datuma začetka svetih treh kraljev ne vemo. Vemo sicer to, da so se nekje v letih 70 prejšnjega stoletja zaustavili za trenutek in potem so spet vaščani poprijeli to tradicijo v roke v letih 90. In od takrat mladi, recimo letos, grejo to od 15. do nekje 25. leta starosti in od tistega leta naprej zbirajo darove za razne organizacije. Navadno se odločamo za organizacije, ki poznamo oziroma vemo, da so potrebne darov. Recimo letos bomo darovali v ABC Burlo v Trstu, kjer oni s pomočjo prostovoljcev nudijo te brezplačna stanovanja, da lahko starši oziroma bližnji dojenčku živijo v bližini bolnic, da jim ni treba recimo, da se vračajo domov in ponovno v bolnico v teh težkih trenutkih, ko morajo recimo čakati na kakšno operacijo dojenčka. In še letos bomo tudi drugo polovico darovali Amfasonus v Gorici, ki deluje že vrsto let od leta 1968 in zagotavlja storitve in podporo osebam z duševnimi motnjami in seveda pomaga družinam in staršem teh oseb. In se torej vsako leto dobimo mladi, ki želimo to tradicijo ohranjati in se nam zdi to res pomembno, da obstaja in da se nadaljuje. Vemo, da so na Primorskem skavtini in skavti močno razširene, velja to tudi za vašo skupino treh kraljev v Števerjanu? Ja, mi recimo vsako leto tudi pojemo primaši in se torej moramo z duhovniki zmeniti, kdaj bomo prišli blagosloviti jaslice in se vsako leto tudi oblečemo. Imamo kostumistko, ki je že vrsto let Sneža Černic in nam ona vsako leto nas pripravi in nudi ta prečudovita oblačila, ki so že kar nekaj let stara in nas tudi pobarva in da recimo te darove, ki so jih nekoč sveti trije kralji nesli k Jezusu. Pa ima se iz pogovorov
pevk in pevce tudi kakšne podatke o motivih, da se odločajo za sooblikovanje v vaši skupini Treh kraljev v Števerjanu in okolici? Kaj je tisto, kar jih privabi? Verjetno najlepše je za starejše osebe, ki nas enkrat na leto srečajo in z njimi se pogovorimo in si povemo par besed, ampak verjetno to, kar nas najbolj zaznamuje, je pesem, torej verzi naše pesmi, ki nimajo not, ker je to tradicija in niso bile nikoli zapisane, ampak zveni takole. Skoz to zvezdo smo spoznali, da je rojen Judov kralj. Prišli smo sveti trije kralji z jutrovih dežel. Mesijo smo iskali po mestu Betlehem. Prišli smo mi, kralji trje, Gašpar, Miha, Boltežar. Prvi je čaren, drugi je mlad, tretji v prsti ves je zlat. Betlehem v štalici, eno dete se rodi, na kolena smo pokleknili in molili ga zvesto. To je recimo, so verzi, ki jih pojemo, že preden vstopimo v hišo, tako da nas domačin sliši in sam odpre vrata svetim trem kraljem. Na to pa je še kratek del, ki ga zapojemo, recimo, ko se poslavljamo od domačina in se mu zahvaljujemo za darove. Lepo ste nam daravali, daruj vam Bohan Marijan, sa nebeška družina za svete tri kralje. Če to želite, naj vam pomaha Jezus. In se tako od njih poslavljamo in jim želimo srečno novo leto ter to, da se bomo ponovno videli čez 365 dni. Tako nam je Ivan Boškin, koordinator Števerjanskih treh kraljev, ponudil dva zvočna primerka trikraljevskega petja. In kar ste povedali, Ivan Boškin, me ponovno vrača spet k povedanemu. Starejši ljudje se zelo, zelo veselijo obiska treh kraljev, ker so mnogi tudi osamljeni in v teh prazničnih dnevih je seveda želja po zbliževanju so ljudmi toliko večja in vidimo spet, kako se misel tudi čez mejo ujema, kada gre za skupno željo ljudem prinesti dobre želje na prehodu iz starega leta v novo. Gospod Oswald Erhard, nam boste tudi zapeli, ali bova le spregovorila od izvora ideje v Žvabeku. Smo se namreč prehodili po Južnem Koroškem, postali v Števerjanu in se sedaj ustavljam v Kanalski dolini. Oswald Erhard je vodja cerkvenega zbora v Ukrah v Kanalski dolini. Naša najstarejša znana kolednica je tista, ki jo je zapisal devinski servit italijanskega rodu Gregorio Alassia. Zapisal jo je ali zapis dobil v Devinu, kjer je bival v letih 1601 do 1607 in se naučil slovenščine. Pozni zapis iz Žabnic v Kanalski dolini nam jo pokaže preoblečeno v tipično kolednico z začetnim pozdravom, rahlo spremenjenim jedrom in sklepnim slovesom. Urednik Peter Rustja me je med drugim opozoril, da imate, gospod Oswald Erhard, v Kanalski dolini tri vrste koledovanja. Ja, tako je. Mi imamo tri vrste koledovanja. To se pravi, na dan 28. decembra, ko je dan nedolžnih otrok, hodijo otroci na vse zgodaj zjutraj, hodijo šapat po vasih. In šapajo v slovenščini in rečejo šip šap, danes imamo mi otroci vsako eno šivo v rokih, toliko špic, toliko let, Bog vam dan naj svet živet, da boste dolgo živeli, zdravi in veseli. To otroci, že ko snijes bil majhen, to smo tudi, pa še dan danes, pravi otroci,
gospodinjami in gospodin, ki dobijo v hiših. Če so pa Italijani, tam pravijo pa v italijanščini, ne vem, bonanno in pa šipša bonanno. Prej smo pa še po nemškem, nekateri so bili pa Nemci, so pa rekli šipšap, angliklihesno es jaz, še to so rekli. To je 28. je to. Na dan prej, 27. hodijo pa naborniki oziroma rekruti hodijo po hišah z eno veliko brino, mi pravimo to velika brina ali pa šapa, in hodijo po treh fantov, ki so 18 stari, hodijo po hišah. Pridejo noter in s to šapo in voščijo novo leto ljudem, ki so v hiši. To je pa voščijo, pa kažejo, kaj je vse na te brini gor, je veliko predmetov, to je ključ, blago, veriga, zvonci, veliko stvari in pravijo, kaj to vse pomeni na te brini. Zunaj so pa pevci, ker glavna vloga teh šapanja, ko veliki šapajo, to je pa, da zunaj pojejo pevci, to so fantje, pa tudi nekateri člani pevskega zbora. In naraje pojejo v slovenščini, narodne pesmi, pa tu kako nemško ali pa italijansko tudi še nekje pojejo. To je ena reč. Hodijo pa še potem na novo leto, po tistih hišah, ki so dobili zoprteh, potem hodijo pa na novo leto po maši, hodijo pa še s tisto brino, hodijo pa še po gostilnah in voščijo novo leto gostilničarjem in pa tudi vsem tiste ljudem, ki so dobili hiše zoprte. Potem je pa še 6. januarja hodijo pa tri kralje, hodijo pa še po hišah in to voščijo tri kralje. To reč pa, ker sem se to zanimal, sem vprašal stare ljudje in oni so rekli, to je 70 let, da se to že dogaja v Ukvah. To je bil slovenski duhovnik Viktor Stanič, je v 30. letih prejšnjega stoletja to napravil, da shodijo spet tri kralji. In po melodiji ene narodni pesmi Eno rožco ljubim, to je potem on napisal tekst in po tistem tekstu in po tisti melodiji še danes, po 70 letih, še to pojemo. Pojete pa predvsem v Ukvah in v Žabnicah, ne velja pa to za denimo ovčjo vas na Bored? Ja, to je samo še v Ukvah in pa še v Žabnicah. V ovčjo vasi se me zdi, da to nikoli ni bilo. Na Borjetu pa ne, ker to je, na Borjetu je bila bolj z nemškega, ne, niso govorili slovensko, ampak ker to od nemščine pa ni nikoli bilo. Kakšno vlogo igra to trikraljevsko petje v vašem cerkvenem zboru Ukvah, ki ga vodite, so tudi iz tega kroga ljudje, ki skrbijo za ohranjanje? Ja, to je zdaj pa že nekaj leto, mi nimamo nobenega, da je to, da kakšna organizacija, da to, ampak to so dve ženski, ki že sodelujejo pri pevskem zboru, one učijo otroke pet to, te pesmi. Kakšna je prihodnost iz onega kota tako ohranjanja narodopisnega izročilja, kako tudi v nadaljevanju ohranjanja tudi v slovenskem jeziku poleg italijanščine in nemščine? Ja, to je taka navada, da še dan danes gotovo se more pet v slovenščini, ker če je pesem slovenska. Ampak če tudi radi tistih družinah, ki so Italijani ali pa nemčke ali pa to radi poslušajo, da govorijo, da pojejo v slovenščini. Ivan Boškin, koordinator Števrjanskih treh kraljev, nam je postregal z dvema izbranima zvočnima primeroma. Nam lahko vsej vsebinsko predstavite kakšen odlomek, ki še živi tudi v vašem spominu. Ja, jaz se spomnim, kako, to se pravi, snijes bil še majhen, so bili bolj veliki, ki so hodili za svet treh kralje. Dan danes pa so bolj otroci, 10-letni, tako. Ampak se spomnim,
Je bilo pa še tako, da se še dvoglasno še lahko so tudi še peli. Lahko povem pa, kako se to zadeva. Oni pridejo noter, pa najprej povejo, prinašamo vam mir in srečo, potem začnejo peti vse skupaj in mi smo spet tri kralji z jutrove strani in hodimo po svetu že cele mesece tri in iščemo povsodi, ker in nas prošujejo, kjer Jezus nas in tako naprej, s teme ne pride. Potem pa in ko vsi, potem vsak pove svojo vrstico in potem pa še zapojejo, zdaj pa z Bogom, zdaj pa z Bogom ostanite in prav srčno hvala vam. To je zadnja pesem, ki zapojejo. Pa je vaš pogled prepojen z upanjem, če razmišljate tudi o mladih in najmlajših, ki stopajo po tej poti, da bo tri kraljevska pesem, da bodo tri kraljevske koletnice živele naprej v Kanalski dolini? Ja, upam seveda, da bo, ker če to je že 70 let, to bo naprej nadaljevalo to tradicijo, da bo še te tri kralji hodili še po vasi, ker ljudje tudi še radi čakajo, da pridejo 6. januarja tri kralji po hišah. Tako, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, smo se sprehodili začenši na samem kraju izvora v Žvabeku, pogledali po južnem Koroškem, postali v Štivarjanu in sedaj tudi v Kanalski dolini, pa se približujemo nekako zaključku te današnje skupne oddaje. Pa bi vas vprašal, s kakšnimi željami gledate leto 2024 naproti. Martina Piko Rustja, ko gledate iz starega leta v novo, tudi ob naslonitvi na danes izrečene tradicije in nove pobude, kako z vidika osebnih želja. Prosim, Martina. Ja, jaz bi vsem zaželela predvsem zdravja, kajti to je osnovna dobrina, potem pa sreče in veselja. Predvsem pa želim, da bi vas koledniki srečno pospremili v novo leto. Danes smo slišali, da imamo na Koroškem in tudi drugod veliko zakladnico starih koledniških pesmi. Tudi zato je inštitut Urbanjanek izdal več publikacij, v katerih so zajete te pesme, naprimer zbirko Zazilje s kolednicami, zilskimi kolednicami. Na Radišah je kolednice zabeležil Nuže Tolmajer v zbirki Tiha zemlja. Lejko Milosavljevič pa je tudi zvočno dokumentiral te kolednice na zgoščenki, ki je šla leta 1999. Želim si, da bi to vzeli v roke, da bi segali po tem gradivu, po tem izročilu in ga ohranjali naprej, kajti te pesmi, kot smo slišali, tudi to pesem iz Štivarjana, imajo lepo vsebino, globoko vsebino in so vsekako vredne, da jih dajemo naprej. Pa kaj ostanem v odeženem studiju v Celovcu? Prosim, Joke Logar in na to gospod Ozvajt Erat kot naš najbližji sosed. Tudi jaz bi vsem želel blagoslovljene praznike in pa srečno novo leto. Moja želja za naslednjo leto, pa tudi za bližnjo prihodnost, bi bila pravzaprav naslovljena na širšo koroško javnost. Mislim, da smo slejko prej v situaciji, ko se ne vsi na Koroškem zavedamo, po eni strani, da je slovenščina in dvojezičnost le kulturna dobrina in po drugi strani bi si pa tudi želel, da bi se paradigme, kako se obravnava slovenščina v naši družbi, tudi, pa tudi v naših cerkvah, tudi pri koledovanjih in tako naprej, da bi se te paradigme malo spreminjale in spremenile, tako da bo slovenščina postala spet privlačna, enakovredna in enakopravna. To bi bila moja želja. Ja, in dodajem temu samo, da smo mogoče delček temu doprinesli prav tudi z današnjo skupno oddajo. Prosim, gospod Osvald Erat. Ja, jaz pa tudi voščim vsem poslušalkam in poslušalcem srečno in zdravo novo leto in upam,
da se bo vse to ljudsko izročilo ohranilo, in ker je to dediščina in identiteta naših ljudi. Gospod Ivan Moškin, koordinator Števrijanskih treh kraljev, nam je zvočno že posredoval, kako vošijo o prehodi starega leta, no kakšne so vaše želje, Ivan Moškin? Moje želje gledajo recimo malo dlje, ne samo v naslednje leto, ampak to v prihodnost, ker bi si želel, da bi ta recimo naša tradicija še vedno nadaljevala rasti in se z leta v leto oživljala. Ampak mislim in glede na to, da gledam današnje svete tri kralje v Števrijanu, mislim in upam, da ne bo težav v tem in da se bo vsako leto ponovno obnavljala ta ljudsko izročilo, ki ga moramo hraniti in obdržati. Tako smo sklenili današnjo skupno oddajo. Začeli s tem, da je bil Janez Rovan kaplan v Podjunski župniji v Žvabeku in je sprožil takšno pobudo, ki je na to prepričala tudi odgovorne na vse avstrijski ravni, kar se danes odraža v trikraljevskem koledovanju, v trikraljevski nabirki za pravični svet, da pa tega največkrat ne omenjajo ali pa je le redko, ki je zabeležen tudi ta podatek o samih koreninah. In naša gostja in naši tri sobesedniki so iz svojih izkušenj in svojega zornega kota ponazorili, kako ohranjajo to versko narodopisno izročilo. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, v tej skupni oddaji programa Ars Radia Slovenija, slovenskega programa Radia Trst A in pa slovenskega sporeda v Ajfu Celovcu smo govorili o tri kraljevskih kolednikih. V Ljubljani je spregovoril Ivan Boškin, koordinator Števrijanskih treh kraljev v Trstu, Martina Pikorustja, ki znanstveno vodi Slovenski narodopisni inštitut Urbanjanik. Ob meni v deželnem studiju v Ajfu Celovcu pa so spregovorila Oswald Erat, ki vodi cerkveni zbor v Kanalski dolini, in pa Joki Logar, predsednik katoliškega prosvetnega društva Draba v Žvabeku in član okteta Suha. Hvala za sodelovanje v današnji oddaji. Vam, spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, pa še želim lepe praznike. Miha Pasterk. Srečno! Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana.